12 let nazaj, sem se vam ne poznal, tebi, nič. Še vedno ista, še vedno isti je. Ne, to pa ni res. Je druga. To so sponzorske oblačile, ki jih nisem kupil sam. To je znak napredka. Drugače, čestitke za zlato rolo. Jaz, ampak vidim, da, ne vem, spet dvojno vidim, ampak jaz vidim dve. Kako to, kaj se je pripetilo vmes? Očitno se številke spreminjajo med tem, ko mi dva dajeva intervjuje. Zdaj lahko priletiš še tretji, a ker sem videla, da je lik šel folk noter. Nekomu v glavo. Da hitro pride v kader. Pač tako, ne vem, tako hitro se to odvija, da niti sami ne vemo točno, kaj se odgaja. Prijemo sem za eno informacijo, pa je že ena druga informacija. Ena je težka, koliko gledalcev? 25 tisoč. To pomeni? 75. Evo, ne, to s tretjo skupaj. Zdaj, koliko zlatih rol, zdaj, kam jih bo se dali, ju bo se dali, ker sta dve? Kam grejo? Mislim, da gresta te dve k nama, zato ker glede na vzpon in številke, ki se napoveduje, bodo še, tako da tiste ostale, ki preostanejo, gredo pa v hram kreativni, ki je pa hotel Prpibernik, kjer se je zgodba začela. K vama, vsak svojo domov? Pa zaenkrat, no. Posi bomo pa naslednje še razdelili. Ja, na pol razžagali, da bo pošteno. In kakšna je uporaba teh? Kaj naredite doma z njima? To je priprava za nabiranje prahu. Lahko pa tudi s tem pico režeš. To mi je res... Zrezke tolčeš. Ali pa to. Lahko, ali pa treš orehe, ampak... Sem že slišal, da imajo eni emije pa oskretkost, da jim vrata držijo doma. Veš. Ja. Ja, mogoče. Tako da tudi to je. Glavno ste zadovoljna, seveda, ne? Zdaj šalo na stran. Valjda. Ja, mislim, kdo ne bi, valjda. Zakaj pa ne? Kaj bi rekla tistim, ki so šli pogledati film in kaj tistim, ki še niso šli ali pa pač... ki še niso šli. Tisti, ki so šli, hvala. Tisti, ki pa niso šli, pa še je čas. Ja, vabljeni. Jaz sem že večkrat rekel, v bistvu, da tisti, ki so sovražili prvi del, mogoče lahko vidijo, kaj v dvojki novega, ker je toliko drugačen, da se ga lahko še enkrat, mislim, ne še enkrat, se ga pogleda, pa se ga mogoče sovraži še drugič, pa mogoče kar celo vzljubiš. Ja, torej dvojka je namenjena mogoče tudi za širše občinstvo, ne samo za tiste, ki so feni zgolj prhostarja. Res. Koliko časa je minilo med enko in dvojko? 6 let. A res, čas pa res bi... 6 let? Točno tiho, šest. Tiho, čas beži, je na pesnica. Na isti dan je šel ven, če se ne motim. Ja, mislim, da... 29. tam nekje. Konc oktobra 2016 je bil prvi, zdaj pa tudi drugi na isti čas. Kar ni glih naključje, ampak recimo, da je zanimivost. Res je. Torej, če damo plus 6 leta 2029, ali prej? Mogoče se podvoji v bistvu. Mogoče čez 12 let. Čez 12 let. Pa ne biti koliko noč čarovnic. Koliko je bilo tam? E, to je že skoraj vsako leto bilo proti koncu. Zdaj, ja. Ampak, ja. Ne bomo šli po stopinjah policijske akademije. Ko bomo res stari, starčki. Ja. Ja. Da bo to zadnji ta... zadnji krik po pažnji. Še sem živ, pojte prosim v kino, nafilajte mi ego, da lahko grem. V glavnem čestitke, še enkrat in hvala. Hvala vam. Hvala vam.